Vi prvič razstavljate v dnevnem centru aktivnosti za starejše v Ljubljani. Svoji razstavi ste dal naslov Izziv. Kaj ste želel s tem povedati? Kje ste dobil navdih za ta naslov? Ja, jaz sem dobil povabilo na Goriške brde in ko sem tam ljudje spoznal, sem se zelo asimiliral in nekje spoznal ljudje, ki so meni notranje skoraj bili bratje, bolj pa, da smo bili duševni čisto povezani. In sem videl, kako navdušeno delajo in ustvarjajo, kako se mučijo in potrudijo. In to sem pravzaprav jaz tudi celo življenje nekje iskal in sem pravzaprav podobno življenje živel. To je bil od rojstva do danes nekje izziv, nekaj odkriti, nekaj dati, nekaj nekomu priporočati, bolj pa samo izročiti, da bi mene razumel, tudi mogoče svet, bližnjega in da bi videl bolj plemenito budučnost. Kako se vam zdi to kulturno sodelovanje med Slovenijo in Avstrijo oziroma slovensko-koroško? Na saj sem že kot, jaz sem bil 14 let, sem prvič razstavljal v Mariboru, to vem preko gimnazije. In tako smo vedno bili nekje v izmenjavi, da so prišli akademski slikarji tudi k nam in nas vodili pri tečajih. In tako smo se lotili, da smo bolj pa bolj izpolnjevali kot samorastniki, da smo prišli tudi do neke druge, bi rekel, akceptance in do gotovih, bi rekel, teh uspehov. No. A načrtujete kakšno tudi tako delavnico v okviru tega sodelovanja med Slovenci v zamejstvu? Bi lahko, saj v Globasnici, ki je pod tem vodstvom tudi, imam naslednji teden, dva dni, ko bom imel takšno delavnico. Delavnice imam pa že pravzaprav kar 15 let v gotovih šolah, tako da poskušam to tehniko s astagrafijo tudi mladincem in otrokom prinesti. Starejše slikarstvo kar zanima, ne? Seveda, to je interesant, da so bolj navdušeni včasih kot pa mladina, tam se bolj nogomet in tako naprej, ampak so se zelo poglabljajo in poskušajo res spraviti stvari skupaj, ko mene včasih se zdi, no, da so skoraj boljši kot jaz. Vaša razstava bo tukaj v dnevnem centru aktivnosti na Viču odprta do kdaj? Do nedelje. Do nedelje. To se pravi, ponedeljek bom odsev.